Živijo, danes se nahajam pa na Dolenjskem in imam plan res en mal drugačen izlet. In sicer bomo šli spoznavati Kočevski rog. Začeli bomo pa z bazo 20. Pol bomo skočili eno bolnico pogledati partizansko, Jelendol. Dve ogromni smreki oziroma jelki. Potem bom skočil na rog, najvišji vrh. Kočevskega roga, pa še, kaj smo še rekli, pa še v Pragozd bomo skočili, ja. To je to, pa mogoče še kaj. Ja, ste za? Ajde, gremo. Tukaj sem sicer v soboto, danes je sobota in tak lep dan, tudi to vidite, mi je zelo zanimiv, da tale dom, tlele, pri bazi 20 ni odprt. Zanimiv, da to ne zna spromovirati oziroma ne tržijo to malo boljše. Tlele na križišu bomo šli najprej. Bom šel v bolnico pogledati, kaj je 2 km stran, sem kar sprehodil tukaj. Lahko bi se pa tudi zelo blizu z avtom zapeljal. Prejšnjič, ko sem bil tle, sem se. Da je pa lep dan, sem se pa odločil, sem sprehodil. Pa bomo šli pa nazaj bazo 20 pogledati. Ja, zapravo sem reč, šli bomo še pogledati Brezno pod Macesnovo gorico. To je Brezno, kjer so se zgodili najhujši povojni poboji Slovencev po drugi strani vojni. Tukaj smo v Prdelu, kjer je bila pač v času druge strani vojne, tukaj so imeli leste včes položeno, oziroma vstop po vas je bil tle po lesti, pa so pa leste odvignili, tako da niso puščali sledi, ker tukaj po potki, kjer hodimo, je bila pa je tudi že takrat pot in se je hodil tukaj mimo. Noben pa ni vedel, da je tamle baza 20. Tako ne bi bilo. Ja, neč gremo bunker najprej pogledati. Mislim, da je bližje. Ja, bunker je takole 10 kvadratov, bi rekel, da je noter. Veliko, to iz časov vojne, za otroke zna biti zelo zanimivno, tako da mislim, da se splača skočil do sem. Je pa drugače, tale Kočevski rog je v bistvu kraška planota, visoka kraška planota, ki ne bi imela površino tam okoli 500 kvadratnih kilometrov in najvišji vrh je rog, ki bomo šli tudi obiskati, 1099 metrov visok. Je pa tukaj zelo vlažen in neprijazen za življenje in zato tudi dolg te gozdovi niso bili dotakneni in še danes so tukaj trije pragozdovi, ki pa so tudi zaščiteni zdaj. Moram reči, da označen je pa super. Sem tudi vesel, da nam je celo pot po cest hodno. Gre po peš pot. No, zgleda, smo že bliz Jelendola. Ja, prvič, ko sem bil tlele, sem se do tukaj pripeljal z avtom. Tukaj naprej je še pokopališče ljudi, ki so umrli v bolnici. Tam je pa pot za bolnico. Takole pa prihajamo v vrtačo, kjer stoji bolnica. Kjer je v v času druge stojne vojne, okoli let pa pol, je tukaj delovala bolnica. Človek kar ne more verjeti, da se takole
živeli in tudi preživeli. V bolnici Jelendol je bilo 10 objektov, med drugim tudi jedilnica, seveda soba za oziroma koča za ranjence, tole operacijska baraka, tam na gori pa še neka politična baraka, če se ne motim. Evo, fletno, lahko pogledamo celo barako za osebje. Nič posebno, ampak posle. Tole zgornjo barako so pa pred kratkim obnovili. Pa ni politično, ampak je, ta je zobari so bili noc, oziroma zobarska je bila. Pa še neka centralna bolnišnča soba, ne vem čist. Ne razumem teh besed. Če te pa kaj več želeli prebrati, pa na blogu preberte, je od spodje link. Gremo še grobišče pogledati. Po bolnici je umrlo 45 ljudi in vseh teh 45 ljudi je bilo tle razpodej pokopanih. To je to, gremo naprej. Takole pa smo nazaj pri bazi 20 in gremo pogledati še to čudo. Baza 20 je bila pa v bistvu pravo naselje. Tukaj je v času vojne, kakšen let pa pol, živeli tudi do 200 ljudi. Da, res zanimivo. Sem pa kaj, kakšna baraka je celo odprta. Ampak nekaj da se videti. V bazi 10 so postavili 26 barak in živeli so tlele do decembra 44. Imeli so pa tudi, takrat so se pa preselili v Črnomelj, imeli so pa tudi svojo elektrarno, tisto jesen so je dobili 44. Je pa v bistvu bilo to edino evropsko, na toliko organizirano, evropsko odporniško gibanje, v celotni Evropi, kar mi je fascinantno. Tukaj je bila pa glavna baraka dol. Sicer zgleda vse tole zelo romantično, ne pa tako, ampak ko pomislim, da so tlele mogli živeti let pa pol, v teli divini, mogli so paziti, kako kurijo, da niso dima, da se ni dimal, tlele po zim je bilo včasih po mojem tudi po 2 metra snega mraz, ka pa že zdaj je mraz, pa smo po let, tako da zanimiv. Tako da tudi tole zelo svetujem za ogled. Zdaj pa gremo naprej proti jelkam, te velikim. No evo, smo na naslednji postaji. Črmošniška jelka, če jo zanima, drvenina ima 41 kubikov, premer 19 metrov, visoka je pa 45 metrov, stara pa okoli 270 let. To je bilo 22 let nazaj, tako da zdaj je že okoli skoraj 300 let stara. Gremo pogledati. Evo je makino. Pravim tako, da na posnetku niti ne bi zgledala ne vem kva, če ne bi ostala drevesa okoli videla. Mi je pa zelo zanimiv, da so te jelke visoke 45 metrov. A 150 let nazaj so na rakitni jambor naredili iz ene jelke, ki je bil visok 65 metrov. Noro.
Kole po črmošniški jelki smo se pa zapeljali, oziroma sem se zapeljal, reči manj 2 km, ne prav deleč. Sem pa šel, pa tukaj je bila počasih stara žaga, oziroma žaga je bila, in so pač žaga lesene. Je pa tudi vsem bila, mislim, da tudi po tej cesti, ki sem prišel mimo jelke, da je bila speljana oskotirna železnica. Zdaj pa tamle je vhod v Pragozd, jaz grem pa za mano, gor je pa rok, se pravi veliki rok, najvišji vrh roga. Bomo pa sledili telim oznakam za pot po medvedovih stopinjah. Ajde, gremo. To je tudi razlog, se pravi amarski spiti, če niste prebrali. Je tudi razlog, da je dol tukaj avtov in dol tudi danes tudi tle pol jamari piknik. Jaz sem pa to izkoristil še za en izlet, kaj ga delim zdaj z vami. A nisem cool. Gremo na hitrce še malo spitnike pogledati. Ja, prej sem pozabil povedati, tam, ko so imeli jamari, ko imajo izpit, je spodje pod steno tudi jama, no. Če bi šel kakšen še malo bližji pogled. Ampak zaradi izpita jaz nisem smel, ko nimam čelade. Pa gremo še, moje 50 minut pa smo gor. Gremo gor. No, to je pa to. Tole je Dolenjska. Tamle je Trdinov vrh. Tole je po mojem, da smo čišče na Črmošnicah. Ja, se pravi tudi Bela krajina, ne. Tam dol. To je Hrvaška. Kočevje. Zadaj Snežnik. Bo malo dvignil. Tam so pa Alpe. Kar cool. Evo, naredim tako, pa smo pred vhodom v Pragozd. Sliši se prav dobro, ki rečeš, vzdignem pa v Pragozd. Pojdem pogled, če je res tako dobro. Tukaj smo pa zdaj prišli do malo bolj mogočnih dreves. Pri tej tabli pa v bistvu zares vstopimo v Reichenauski rok Pragozd. In gremo v bistvu, bomo šli po robu, cel cajt po robu Pragozda, ki obsega 51 hektarjev. Je pa na višini med 850 pa 900 metri. Tako da, ajde, pojmo. Ta Pragozd, se pravi Reichenauski rok, je večino dreves tle prevladujeta, no tako jelka pa buko. Zdaj bomo pa zdaj tudi, tudi ko bomo šli iz tega gozda malo naprej, je kraljica roga, še ta druga ogromna jelka. Tle, bomo šli tudi to pogledati. Treba kar malo telovaditi skos. Pa gor pa dol. To je prav poligon. Evo
če naredimo en krog, vidite velik, zelo velik stari dreves, bukev pa jelk, pa zelo mladih bukov. Mladih jelk pa v bistvu spoh ne vidim. Prav zanimivo. No, počas zaključujemo s pravi gozdom. Mislim, da je to tabla. Tako da zdaj tukaj se pa lahko odločite, ali greste naprej še do jelke, ali se boste nazaj vrnili, ker je treba vse niti nazaj, ne? Je pol kar nekaj zahodati. Se pa da do jelke tudi z avtom. Tako da, jaz bom tudi moj kar z avtom skočil, ki sem malo len. Juhu, juhu, preživel sem prav gost. Zdaj pa tlele, mislim, da moram vlevo iti, pa bo pa že kmalo jelka. A ja, kot vidite, ja, nisem šel nazaj po avto, ker sem si rekel, da hočem biti len za tak lep dan, da se je luštno sprehajati po hosti. Tako da gremo naprej. Res se ne splača nazaj, ker že pa je na 500 metrih. Gremo spet v gost. Zdaj pa tle zelo malo bo pa jelka. Da opaste, kraljico roga. Ne, to okoli niso sam za butrebce, ampak so kar konkretna drevesa. Ona je tukaj debelejša. Zanimivo je, da ima ta jelka 51 metrov visoka, ima pa lesne mase 48 kubičnih metrov. Tista prejšnja jelka, ki smo jo pogledali, se pravi črmošniška, ima pa več kubične mase, mislim, da 41 kubikov, pa 300 let, manj kot 300 let je stana. Prav nevredno. Enkrat. Pa smo spet na žagi. Imamo pa še žago pogledali iz ptiče perspektive. Še zmer sem na žagi, se pravi, to je sred roga. Tukaj je bila včas ogromna žaga, na parni pogoni gremo, vse, kar je ostalo dne, je pač en par stvari, boste videli iz drona. Je pa tudi tlele ogromni rezervoarji vode. No, kakšni bazenčki. To so rabili vodo, ker so bile, ker je bila žaga na parni pogon tle. Prav zanimiv sred kraškega sveta so naredili žage na parni pogon. Žage so pa delale, mislim, da do leta 1936 ali 1933. Pa jih je konkurenca uničila, stroškovno uničila čez več.
Tole je pa izhodišče za Brezno pod Mocesnovo Gorico. Tukaj je največ slovenskih domobrancev končal po vojni. Ampak zdaj le trenutno delaš izkopavanja, tako da v bistvu ne moramo do tjena. Je zaprt. Takole, jaz sem se za zaključek tega mojega potepanja po Kočevskem rogu sem se ostal takole, ne, na jazci. Pa sem rekel, da bom tlele povedal. V bistvu en super družinski izlet, saj po mojem mnenju za vsazga neki zgodovine, neki, se pravi, kulturne, neki naravne dediščine. Narava je taka, ki je druge v Sloveniji verjetno, mislim, da se ne da najdeti. Tukaj izjemna drevesa, prostrani gozdovi. Tako da jaz mislim, da bo, da če imate radi naravo, da boste tukaj sigurno uživali. Morate pa vedeti, da tudi polet, ko je drugi je zelo vroče, je tukaj lahko precej hladno, vsaj v jutrnih urah, pa tudi proti večeru. Tako da, nič kaj ne rečem, vabljeni v Kočevski rog, pa uživajte. Pa mi se pa kmalo vidimo. Lep dan še naprej. Čau.